Prehajamo na 14. točko dnevnega reda in sicer točko pobude in vprašanja. Prosim, da se prijavite z glasovalno napravo za podajo vprašanja in pobude. Sprašujem vas tudi, če ne bomo nič vprašali, da želim, da ste se prijavili. Moč, zdaj bom pa vseeno, če je kakšno vprašanje, da je lahko rekli. Dajte me Štefan, Štefan je, ne znam. Lepo pozdrav, hvala za besedo. Prebivalci vas jih povedete, pozdravljajo na nepregledno prišišče, lokalno je namestitev državstva, ki je pošla v prezirnost. Zdaj pa vedno imajo še eno staro avtobusno potrebno, ki je zdravljajo stavno. Tu je imeno prijavno pješno mrega, počutite 60, 67, vprašujejo, kaj bo na poljana optika, vse hiši na pješnem mregu in okolici, vikendom na prijezdeni okolici že imajo opravljene teskope in običana zemljiška dela, ne naša optika ni. Slednična infrastruktura pa je, pa nam ove mogoče gleda na televizije. Hvala. Hvala. Zdaj, kar se tiče želepcev, bomo prevedli, kar se tiče optike, je bilo pa že lani povedano, da se bo proti koncu leta prišla rečena infrastruktura in prevedečne polovice, da je da bi naj bilo večina priključenih, ker bomo pa seveda poprašali konkretno za naš pomoč. Na breh, da postanemo misli. V šolskem letu 2024 imajo vsi javni vrtci pravno možno organizirati in v celoti pridobiti sredstva državnega proračuna za financiranje letnega našega programa, ki ga vrtec organizira za otroke, ki vedno pred vstopom v osnovno šolo še niso bili vključeni v vrtec. In učijo se lahko 5-letni otroci, ter njihovi 3-letni sprejenci in tudi 6-letni otroci oziroma isto za dobom, ki ne obiskujejo kakšnega drugega programa v vrtcu. To je sistemska možnost, ki je bila sprejeta kot ukrep za doseganje višjega deleža vključenosti otrok v vrtcu, tudi za zagotavljanje lahkejšega prehoda v šolo otrokom, ki prehodno niso bili obiskovali v te oblike predšolske vzgoje in sicer v obsegu 240 ur. Sprašujem, koliko otrok in v kateri vrtci so vključeni v to vrste nove programe. Hvala lepa. Hvala, da ti vlade s tem, da ne je ovo podijali zapisno. Dražan Dragojević. Posavske občine so v preteklih letih sofinancirale programe projektne dokumentacije za predvsem internistično dejavnost v bolničnem Brežice, da bi se naredila novogradnje. Glede na to, da si bolnica pridržila velike prostore in velika povečanja števila respiratornih bolezni, me zanima, ali to tudi v državnem proračunu za leto 2024-2025 približno na sredstvo je plan predvidek in da županje na občinstvo da prevedi postavljeno na svoje moči in so programi, da se recimo predvide na terminski naštevi. Hvala za vprašanje. Odgovorimo, bomo sodelovati ministrstvo, bomo prosti dalje pojasniti. Anto, nič. Ja, hvala za besedo. Glede na vreme, pač, da sem malo bolj dobre, više, pravzaprav, opazil sem, da se populacija teh črnih vranske je začela pojavljati, zagirati, pa me zanima, če bi bomo boljše stvari občine prišli, kakšen program bliže, da bi bilo zmanjšati. Ja, če ne vrame, se gledamo zaščitene. Vemo, da je to širše problem. Na gledi smo ali način se dobiči, da su ne drevesa malo bolj obrezane. Lahko smo ne dobro vem, da smo prijezovali do tega za stres. Reč, ko je za tebe bom biti, da se da na ljudi, da je vemo, da je to širše problem, kaj je
da se gledamo na sežu. Ima prstavca. Hvala za vsebo. Jaz sem na prejšnji seriji ideje naslovil eno vprašanje vezano na govorni stolj. Pa piše da, da bomo prosili direktico Visavskega muzeja na odgovor, da me zanima, če vama ta vprašanje dobila, ki se njim zdi tako zaklonilo. In če da je, potem smatram, da je za neke odvrste izmaranice, jer omaj pomankanje časa za odgovor na ta vprašanje, pa ne znam kaj zaklonilo. Gledajte, ovo mi je sam še integrirao da se to će prijeti. Kod na priložku? Ja, hvala za besedo. Primimo, ti pokratno bude počela s tem naš odbor za organizam, pogovarjati, da smo se malo dobrim blokirali. On ću da vaš 20, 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 imamo tega rešitev v letu za ostalega parkiranja v obrežju in za zaposlenje in za ostale goste. Tako da bi pogoda za naša tehnilnost odbora, da bi se te stvari uspešili, da bi bomo gledali v rešitev za dobro in pohvala. Ja, imamo prvo računo cent vez za letne rešitev, kakšna naj bi bila ki bodo dva. In seveda s tem vizitom bodo ničemo v odločiti tehnilnosti prvo računo. Ali tega vlastna se bo skrajali v ravno sosednih planost. Aleksandar, kaj si? Hvala za besedo. Zadnje teme smo pričali na sledečni zgodbi z Litijske. Sem malo vesel, ki je lahko kakolo tem sodila. V svezi s tem pa presrečo, da počto slušamo, pa to že ta povedal nazaj, če bi zelo želimo leto, da je sredstvo za investicije na dogravi v boju ni. Tukaj počime se hitro vaše sredstvo, da se vidite, da se vidite sredstvo na vsega prenoza na dobsobe. Tukaj tudi skrajno pa, če se ne opim, je bilo vedno v glavi, obljubljeno, ali vsaj se obljubljeno tem, bolj vesolo mislim se poskrbil za novo stavbe, kaj je sodišče prednica. Če glede na te zgodbe, mi je to vse skupaj čudno in apeliram na občinsko upravo, da zdaj v malem primeri, v kakšnem statusu je ta doma se planira, mogoče časovnice, ali tako ne. Vedno. Hvala, da je to bilo tako različno na projekt. Prvi, še kaj. Hvala, da je štiri. Vprašanje je vezano za vodovo zgrezje, kaj je 20. leta, da je bilo strednost česte odprave nekako odličeno za izgledanje vsa situacija in nekako odličenje nekje do kjerniki. Imajo se mi pa nekako čelo. Ja, pa da je bilo, da je nekje kvaži na prvo, kjer je nekje kaj medjalo, kaj nekje medje. Drugo vprašanje je pa malo prihavanje z svojim izdajalcem za Telekom, ki je nekaj izdajalec, ki trenutno kopne za pomrežnje Telekoma. V praci je kritično potrebno potrebno pa vse vrlo zemljenci. Mnenje je, da izgled kvartir, ki jo pa nekje občinstvo v lokaciji zdravstvo, Tore ob cesti, ki je, se pravi, nabal, se je sklop vrši in za sil vrši zelen. Pravi je vred. Ker bo čez čas postavljeno javne posebne probleme jara, kot se vidi, je samo vrši. To je potrebno za neko zdolj, da je tudi do ideje. Zdaj bom govoril od vaših sil vrši. Najljepše da se vede, skupo odgledite, kaj se da reči, ne res. Nes na to bomo seveda imamo sledke, ki se bo seveda tam biti v vrmeru. Ampak tudi gledali, pa tudi vrmeru, dvoje, sve da se.
S tem je ta točka zaključena, jaz sem samo razno povedal, da pred kločivo sem rekel, da bomo malo predotili gradno dovoljenje. Gradno dovoljenje za izdelavo poplave na nasiku Sotle je bilo izdano dobitek, bomo pravnomočno čez nadrednje, čez 4. marca, tako da tisnili naprej, ne se pa zadožiti prej, da možemo prediti. In pa seveda, gre na to, da je tukaj čas vrni na dogodke ključne do korekšne. Gre na noče resno. Pačno. Točko razno prekošenje. Ali, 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 ali